Stranka, omenil sem že, nova stranka ima omejene resurse. Odločitev za ta vprašalnik je pomenila seveda, da smo se odpovedali vnaprej mnogim drugim vzvodom, orodjem, ki jih bodo ali pa jih stranke običajno uporabljajo za svojo promocijo. Nam v prvi vrsti ne gre za promocijo. Promocija se nam zdi ključna na točki tem, ne na točki, bom rekel, oseb ali posameznih strank. Zato odločitev ni bila težka, da vire, ki jih imamo na razpolago, namenimo prav temu, ne pa nekemu oglaševanju, ki bi bilo usmerjeno samo na površinski učinek. Ta vprašalnik nas bo skupaj stal 59 tisoč evrov, od tega nekaj več kot 35 tisoč distribucija Pošte Slovenije, kot sem rekel, ostalo pa je strošek tiska. Denar, ki ga stranka ima, izhaja in ga bo namenila za ta namen, izhaja v prvi vrsti iz članarin, več kot 4 tisoč članov, s povprečno članarino nekaj več kot 20 evrov. Si lahko zračunate, koliko denarja imamo v letošnjem proračunu iz tega naslova. Število članov se tudi še povečuje. To je en ključen vir. Drug vir je so določene sredstva, ki jih iz naslova udeležbe na prejšnjih volitvah dobiva stranka AS, ki je pridružena naši stranki in smo njeni pravni nasledniki. In tretji vir bodo, zaenkrat jih še ni, donacije podjetij v skladu z zakonom, ki velja za vse stranke. Kot sem rekel, sam vprašalnik računamo, da bo bil pozitivno sprejet, da bo nakazal smer, v kateri vidimo, da bi se lahko odvijala debata, če naj bo na ravni izzivov nove politike. Sama ideja, mimo grede, kot anekdoto lahko povem, pa je porodila se že meseca januarja na dveh srečanjih z članicami in člani stranke Zares v času oblikovanja pokrajinskih odborov, je kar nekaj ljudi izrazilo potrebo potem ali pa izrazilo začudenje tem, da vsa ta leta, bom rekel, več kot 10 let, pravzaprav niso bili na ta način povprašani o tem, kaj si Zares mislijo. In je dogodek leta 96, ko se je to primerilo z vprašalnikom dr. Janeza Drnovška, ta dogodek zela po 11 letih pravzaprav bil še v spominu kot neka izjema. In to je bila, bom rekel, prva spodbuda, kamenček v tem, bom rekel, mozaiku odločitve vse stranske, da gremo v tako obsežen, pomemben in mislim, da za vsako politično stranko in za vse skupaj izzivalen projekt. Ob tem, bom rekel, vprašalniku, ki bo s svojimi odgovori vplival na končno podobo našega programa, organiziramo tudi serijo okroglih miz, javnih tribun po vsej Sloveniji. V prednedavnim sem se sam udeležil takšne okrogle mize, zelo dobro obiskane in vsebinsko bogate v Mariboru, na temo socialnega podjetništva. Še predtem je bila podobna okrogla miza v Kopru na temo upravljanja s prostorom. Jutri pa bo zelo pomembna okrogla miza, ki se v enem delu navezuje na teme iz tega vprašalnika v Ljubljani, v Štihovi dvorani ob 18. uri, ko bomo skupaj z evropskim komisarjem Janezom Potočnikom in drugimi uglednimi gosti, Borutom Mehom, Matjažem Hanškom in dr. Davorjem Savinom, razpravljali o tem, kateri so tisti ključni stebri novega razvojnega sporazuma. Tisto, do česar smo se v tem programskem snovanju dokopali v stranki Zares, je, da Slovenija potrebuje nov razvojni sporazum. In ta nov razvojni sporazum mora vključevati najmanj 4 vidike. Tu sta seveda ta temeljna, bom rekel, socialno-dialoška vidika, ki pri vsakem reformnem prizadevanju stopita v spredje. Na eni strani interes delodajalcev, na drugi strani interes delojemalcev. Vendar ob tem, in da bi ta dialog imel vsebino, v kateri bi se lahko tehtali prednosti in slabosti, dolgoročni in kratkoročni, bom rekel, dobički ene in druge strani,
je pomembno imeti v mislih še dvoje in to je ključno. Na eni strani vprašanje trajnostnega razvoja in na drugi strani vprašanje tehnološkega razvoja, tehnološke tranzicije slovenskih podjetij, ki po tej rekel, nesrečni lastniški tranziciji postajajo tu precej nezadostno opremljena in pred velikimi preizkušnjami. Temu bo namenjena debata na jutrišnji okrogli mizi. Veliki interes za obisk, pričakujemo še kar nekaj uglednih gostov in tudi debato, ki bo dala nekaj zanimivih istočnic za javno razpravo, ki se bo seveda nadaljevala tja do volitev, pa tudi še po njej, ker gre za temo, ki ni vezana na en mandat. Mi s tem vprašalnikom, z vsem, kar počnemo, izhajamo iz preprostega izhodišča. Če nima politika jasno definiranih ciljev in ti cilji so predmet novega razvojnega sporazuma, potem se opoteka iz mandata v mandat. Zato mi ne pišemo programa za mandat 2008-2012. Mandatni cilji so lahko samo koraki na neki poti, ki mora biti jasno začrtana in izhajati iz neke dolgoročne vizije in tej viziji, definiciji teh ciljev namenjamo svojo ključno pozornost. Rekel sem, začel sem s tem, da stranka z mesecem junijem končuje svoje ustanovitveno obdobje. Formalno bo sklenila to fazo 14. junija v Ljubljanskih križankah na konvenciji stranke. V stranki Zares konvencija ni samo neka forma prireditve, kjer se predstavi kandidate in kandidatke, ampak je tudi najvišji organ stranke. Mi nimamo kongresa, ampak vse članice in člani so povabljeni, da pridejo, razpravljajo in sprejemajo ključne odločitve. To se bo zgodilo 14. junija v Križankah v Ljubljani popoldan, vabila boste seveda še prejeli. Vse skupaj bo pa v znamenju nekega festivala nove politike, ki bo trajal od 15. pa tja do poznih nočnih ur. Sama konvencija v smislu formalnega razpravljanja in sprejemanja odločitev pa bo med 16. in 18. uro oziroma koliko bo pač potrebno. V tem formalnem delu bom kot predsednik stranke podal poročilo o prehojeni poti od 6. oktobra naprej, o tem torej ustanovitvenem obdobju. Razpravljali in sprejeli bomo predlog programa stranke, ki bo šel potem v širšo razpravo, tudi neko zunaj naše stranke in bo z volilnim programom sklenjen nekje v konec meseca avgusta. Predstavili pa bomo tudi kandidatno listo, takšno kot danes je že oblikovana. Dobri dve tretjini kandidatk in kandidatov je že določenih, se že, bom rekel, pripravljajo na kampanjo in ti bodo se tu s članicami in članom stranke, kot se spodobi, tudi predstavili. To je okvir, bom rekel, formalni okvir, dnevni red te konvencije. Razprava se lahko predstavljate ob tako veliki udeležbi in ob pravici in, bom rekel, celo zaželjenosti tega, da ljudje razpravljajo, da povejo svoje pripombe ob vsaki točki dnevnega reda, pa bo poskrbela za to, da zanesljivo ne bo nekaj kongresno suhoparnega. S to konvencijo bo to obdobje ustanavljanja stranke Zares zaključeno. In pričela se bo naslednja faza, to je faza volilne kampanje, faza, ki bo polna seveda mnogih izzivov, za nas bo ključen izziv ostati zvest tej osnovni zastavitvi. In ta osnovna zastavitev je ne podlegati kratkoročnim skušnjavam, imeti v mislih, da obstaja veliko nezadovoljstvo z politiko, takšna, kakršna se je v vseh strankah pravzaprav razvila v zadnjih 18 letih, kje vse je zastala, kje vse je okostenela, ki vse ni postala ali pa je prenehala biti odzivna in ostati zvest tej odprtosti, ki jo tudi skozi te posamezne projekte, o katerih sem danes govoril, gojimo.